V domžalskem športnem parku dvoboj Radomelj in Rudarja, dvoboj dveh moštov, ki še nimata točke v letošnji sezoni prve lige. Prva akcija za Velenčane, takoj na začetku, poskus proti vratom. Najprej Miru Jahić, potem še Črnčič, gola tokrat ni bilo. Še ena akcija za Velenčan in takoj gol, 11. minuta, prosti strel je izvajal Jahić, ki je podal v kazenski prostor, najvišji pa je bil Dalibor Radujko in zadel vrata Radomelj, nemočen je bil Andrić in nič proti ena za Velenčane. V 16. minuti je poskušal še Ivan Firer, lepa priložnost za Rudar, žoga je končala samo v kotu za goste. Potem pa težava za domačega vratarja Andriča, ki je staknil poškodbo. Namesto njega je Dejan Đuranović opravil prvo zamenjavo. Na igrišče je vstopil Filip Draković, bivši vratar Mure, ki je že poznan iz naše prve lige. Prva prava akcija tudi Radomelj, daleč je bil to prosti strel, brez težav za Velenčane. Potem strel mimo gola Daliborja Radujka in še ena akcija domačih do konca prvega polčasa, to je bil zadetek za 1-1, najvišji je bil Janez, zavrl in premagal vratarja Rozmana za izenačenje še pred koncem prvega polčasa. Odlično Janez zavrl, kapetan Radomelj za izenačenje v Domžalah. Ampak golo še ni bilo konec v prvem polčasu, še enkrat kot in podaja iz kota Jahića, Ivan Firer pa je zatresel mrežo za 1-2. Še pred koncem prvega polčasa veselje v domžalskem športnem parku malo številnih gostujočih navijačev. Drugi polčas in prva akcija za Vuka, ki je streljal daleč, zgrešil vrata, potem pa so gosti želeli 11 metrov, ko tokrat ni bilo igre z roko po tele podaji Črnčiča. V drugi polovici tega nadaljevanja še en poskus daleč, ampak slabo Mario Babič, ki je vstopil v igro v tem drugem polčasu, novinec v velenjskem dresu. Do konca tekme pa še pritisk domačih, najprej velika priložnost za vrhunca, ki je zgrešil vrata Rozmana, potem je prišel do strela še Cankar, ki je lepo preigral in pa na koncu meril visoko čez gol. In še zadnja akcija tekme v sodniškem podaljšku tega srečanja, podaja pred vrata, najvišji pa je bil tokrat Snoj, tudi on pa žoga ni najbolje zadev in tekma se končala. Še tretja tekma Radomelj in tretji poraz, na koncu Rudar uspešnejši z 2-1. Po dveh porazih pa je to tudi prva zmaga za nogometaše iz Velenja, ki so zdaj na nekoliko boljši poti, v prihodnem krogu pa doma čakajo na Domžale, ki zaenkrat vodijo na lestvici. Čakala nas je ena težka tekma, nasprotnik, ki je kakorkoli nekoliko oslabljen z lanske sezone, vseeno kvaliteto ima in lansko leto bil tretji na lestvici. Šli smo v tekmo zopet mogoče malo nekem krču, neka blokada je bila prisotna pri igralcih. Tako da, ampak videl se je, ko se sprostijo, ko ta žoga potuje in ko gre, da znamo tudi mi biti nevarni in prihajati do nekih polpriložnosti in priložnosti oziroma tudi do prekinitev, iz katerih se tudi, kot smo danes videli, padli vsi trije zadetki. Zmanjkalo nam je sicer tudi zdaj že v tretji tekmi malček, če gledamo, da smo izgubili s tesnim rezultatom, ampak to je pač ta šola, ki jo plačujemo, te neizkušnje, ki jih nabiramo in jaz verjamem, da v teh treh tekmah smo si že kar nekaj nabrali, da se nam bo v naslednjih krogih to obrestovalo in da bomo osvojili tudi kakšne točke. Za nas je izredno pomembna tekma, zato ker smo hoteli, rabimo točke. Prve dve tekme so se končale tako, kot so se končale. Po uvodni tekmi v Mariboru po dobri igri negativni rezultat in prav tako doma z Zavrčem negativni rezultat. Konec koncev ta teden smo se ukrepili z dvema igralcema, ampak na začetku sezone smo bili v hendikepu in glede na vse, kar se je dogajalo, je razumljivo, da rabimo še nekaj časa, da se vrnemo na staro igro in na stare rezultate, v bistvu na nivo, kjer smo bili prej. Jaz bi rad dan s fantom čestitom, ker je bila psihološko za njih težka tekma, ampak od prve minute so hoteli zadeti, od prve minute so kontrolirali igro, ustvarjali šanse, to nam je uspelo, sicer smo po
po zadetku malo padli in to je Radomlje tako izkoristilo. Ampak mislim, da smo si danes ustvarili več priložnosti in zato smo zasluženo zmagali.